Bi radi imeli nov X5, za katerega bodo vsi prepričani, da je X5M, je tole najboljša varianta. Še ko ga boste vžgali, bodo vsi prepričani, da je tamle spodaj en zelo hud stroj. No, sej, v tehnološkem smislu je, še kako je hud. 3-litrski motor ima tukaj le 6 valjev in 4 turbine, od katerih 3 delujejo ves čas, četrta pa takrat, ko močno pohodite na plin. Kaj bogati širan, 4 turbine. Rezultat je zelo zdravih, 294 kW, torej 400 konjev, pri za dizel precej visokih 4400 vrtljajih. In kar 760 Nm navora. No, če vas te številke pustijo hladne, je mogoče bolj zgovorna ta, da ta legmota tehta 2,35 tone in da dostop uspeši v samo 5,2 sekunde. In da je poprečna poraba na testu samo med 8 in 9 litrov, če se vozim dokaj normalno. Ok, vse lepo in prav, pa je na tem avtu kaj športnega, niti ne, razen zvoka, ki je seveda ves čas prisoten kot nekakšno basovsko grgranje in okej, hudih pospeškov. Tega avta vseeno ne boste z veseljem gnali skozi ovinke, ker je preveč okoran. Sicer ima 4-kolesno krmiljenje, ampak deluje nekaj hecno. Včasih nimaš dobrega občutka, kaj si ga postavil in potem zahteva kakšen popravek na volanu. Podvozje ni tako dobro nastavljeno, imaš občutek, da se preveč nagiba, če greš prehitro v ovinek, po drugi strani pa niti udobno ni, da bi res užival v umireni vožnji, čeprav se na lepi cesti krasno pelje. Avto je pač pretežak in to se zelo čuti, tako da, če hočete res imeti zmogljiv in dizelski X5, potem raje priporočim 30D z zračnim vzmetenjem.